Tokrat smo se odpravili na obisk v vas Stražgojnica pri Pragarskem, natančneje na kmetijo Medved. Današnjo kmetijo je skrbnim delom in podjetnostjo postavil oče Anton. Iz skromnih začetkov na vsega 7 hektarjev kmetijskih površin je kmetija zrasla na današnjih 55 hektarjev. Danes predstavlja pretežni del kmetijske proizvodnje prireja mleka. V velikem odprtem hlevu proste reje imajo 70 krav muznic. Hlev so večkrat adaptirali in širali. V čredi črno-bele pasme poprečna mlečnost na kravo in laktacijo dosega 9500 kg. Hlev je že sedaj zelo sodobno opremljen, saj imajo od lanskega leta postavljeno robotsko mozišče. Od začetnih porodnih težav si danes ne more več zamisliti dela brez molznega robota. V poprečju obišče vsaka žival molznega robota 2,4-krat dnevno. Poleg molže opravlja robot še druga pomembna dela. Pri vsaki molži ima robot avtomatsko določeno pričakovano količino mleka. Vkolikor bi robot zaznal v mleku kri, se tako mleko in žival avtomatsko izloči v zato poseben boks. Robot med molžo natančno spremlja obnašanje živali in na podlagi tega lahko določi čas ovulacije in čas za semenitev. Mladi prevzemnik Toni že vrsto let sam upravlja semenitve. Že pred leti, ko je cena mleka padla, so se skupaj še z nekaterimi drugimi pridelovalci mleka povezali in od takrat mleko prodajajo v Avstriji. Prepovedana je tudi uporaba vseh genetsko spremenjenih organizmov. Ob našem obisku so pripravljali montažo krmilnega robota, kateri bo skrbel za optimalno preskrbo živali s krmo, tudi v odvisnosti od skupine živali. Po novem se bo različna voluminozna krma, minerali in del beljakovinskih in energetskih mešanic dostavljala le na mešalno ploščad. Od to naprej pa bo celotno obrok mešal in dostavljal jasli robot. Na kmetiji Medved so nam ponosno pokazali tudi nadgrajeno cisterno za razvoz gnojevke. Velika prednost tega razdelilnika gnojevke je v tem, da gnojevko razvažamo na površine, katere so obmeščene med spalna naselja in z tem razpršavanjem oziroma razlivanjem gnojevke smo to dosegli to, da smo minimalizirali smrad. In to nam tudi potrjujejo bližnji stanovalci, kateri se več ne pritožujejo in so v bistvu nam dovoljujejo oziroma ne nasprotujejo vožnji gnojevke. Sredstva smo vlagali v posodobitev hleva, v robotsko molžo in robotsko krmljenje. Poslužujemo pa se strojnih uslug, kajti nabava dobre kmetijske mehanizacije je bil to prevelik finančni zalogaj za nas, zato se poslužujemo storitev. Starejši in mlajši gospodar kmetije Medved z svojimi dejanji dokazujeta, da je za napredek na kmetiji nujno potrebno uporabljati najnovejšo tehnologijo. Prioriteto pri odločanju, katere stroje morajo imeti v lasti, vedno določa osnovna kmetijska dejavnost in pogostnost uporabe.